Dober večer in lepo pozdravljeni v imenu Goriške knjižnice Franceta Bevka v sklopu domoznanskih večerov, v okviru katerih gostimo avtorico Aljo Furlan in predstavljamo njeno knjigo Ptica resnica. Zato najprej en lep in prijazen dober večer našima današnjima gostjama, gospe Alji Furlan in gospe Poloni Abram, ki se bo z avtorico pogovarjala o njenem ustvarjalnem opusu in o knjigi Ptica resnica. Knjiga je izšla pri zavodu Margarana v letu 2019, ilustrirana in oblikovala jo je Polonca Leban Grmek. Obema prav lep pozdrav in dobrodošli. Sabina Burkeljca je o knjigi dejala naslednje. Prebrala sem že veliko knjig in zgodb. Svoj čas sem se precej poglobljeno ukvarjala tudi s terapevtskim, torej zdravilnim učinkom leteh. V zdravilno moč zgodb še vedno neomajno verjamem, a zgodbe, kot je ta, še nisem zasledila. Vame se je naselila s svojo sporočilnostjo, z melodijo, Alinim besediščem in mogočno pripovedno močjo. Neverjetno moč imajo njene besede. Preden pa našima gostjama predam besedo, naj omenim še nekaj splošnih informacij o poteku današnjega večera in o platformi Zoom. V času aktivnosti povezave se lahko poslušalci prosto in kadarkoli pridružite sledenju dogodka. Pri tem imate dve možnosti. Lahko ste vidni z vklopom spletne kamere, dogodku pa lahko prisluhnete tudi brez vidnosti z izklopom kamere. Lepo prosimo, da vaša vprašanja postavite ob koncu dogodka. Verjamemo, da bo za to dovolj časa, saj je povezava aktivna do 19:15. Vaše vprašanja lahko zapišete tudi spodaj v sporočilih. Nanje bosta gosti odgovorili ob koncu predstavitve. Srečanje vzporedno poteka tudi v živo na Facebook profilu Goriške knjižnice. Obvestiti vas moramo tudi, da se dogodek snema. Po srečanju bo ogled posnetka možen na knjižničnem FB profilu in YouTube kanalu. Hvala vsem za razumevanje. Takole, zdaj pa res predlagam, da začnemo. Gospa Furlan, gospa Abram, beseda je vajina. Izvolite. Hvala. Hvala, prisrčen pozdrav še z najine naše strani. Na klepetu smo z goriško pesnico, pisateljico, zgodbarko, dejavno vpeto v goriško in slovensko kulturno življenje. V tem letu mineva več kot 20 let od njenih prvih začetkov, ko je v svoji samozaložbi izdala svoj pesniški prvenec Objemanja. Alja, na to me nisi nič opozorila. Šele zdaj, ko sem gledala tvoj življenjepis, 20 let je že minilo. Kar obsežna doba, ne? Ja, skoraj res eno tako življenjsko obdobje, ki ga ne moreš kar pomesti pod preprogo, ne? Beseda objem, prvenec Objemanje, objem, tako kot mnoge druge temeljne besede, ki označujejo toplino človeških odnosov, te spremljajo skorajda v vseh tvojih literarnih delih. Tak je tvoj značaj. Poznamo te, poznava se tudi tukaj kot sovaščanki že vsa ta leta. Doživeti, polno objeti vzpone in padce vsakdanjega življenja. Svoje, svojih bližnjih in tistih, ki ti tako ali drugače prekrižajo pot. Tudi jaz sem izbrala en odlomek Sabine Burkeljca, ki je zelo lepo te zaobjame v svojih spremnih besedah. Izbrala sem pa tale odlomek. Alja Furlan je intuitivna pisateljica. Ali, če hočete, pisateljica srca. Pa naj se v današnjih časih sliši še tako prozorno. Pri njej to drži. Saj piše pravzaprav njeno srce, ki je tako široko, da se vanj zatekajo pozavetje najbolj mile zgodbe. Predvsem pa take, ki potrebujejo objemajoče pisateljsko srce, ki ve, da je zgodbe potrebno izreči za vse bralce, saj jim lahko pomagajo živeti. Kako se vidiš v tem opisu, se prepoznaš? Ja, se prepoznam, čeprav je tako lepo zveneč, da skoraj drzno se prepoznati v tem opisu, ker jaz sem še zmeraj navajena nekako ne biti prav v prvih vrstah, niti v prvih pisateljskih vrstah, niti v prvih teh bojnih vrstah za določene stvari. In raje stojim malček zadaj in tudi glede objemanja bi rekla, da še zmeraj nisem tista generacija, ki se je kar na veliko objemala v fizičnem smislu, ne, to nam je bilo morda malo tuje.
tako da sem se mogla tega priučiti. Je pa res, da so me zmeraj objemale knjige. Platnice knjig, jaz mislim, da so bile eno tako moje varno zavetje. V objem besed sem se zagotovo zatekala že res kot otrok, še predtem pa mislim, da sem risala, ne, res tako kakor vsi majhni otroci, ko jim daš barvice, svinčnike. In sem zrasla iz nekih črt, ki so potem nastale besede, so se spremenile v besede, so se izvezle, spletle, kakorkoli. In moj rokopis je verjetno tak, da je poln enih krogcev in takih mini objemčkov in mini studenčkov in mini bazenčkov, v katerih potem plavajo vse te vsebine, še sama ne vem od kje. No, Alja je izdala že 20 knjig v različnih založbah. Celjski Mohorjevi, Didakti, Albi, založbi Pivec. Odločilen premik pa se je zgodil leta 2016, ne, Alja? Ja. Ko si ustanovila zasebni zavod Margarana. V njej so zdaj izšle ilustrirane knjige Velika knjiga v siru, tisti krožniki, 3 sestre, od spodaj navzgor, Goriške gospe in v lanskem letu tudi Ptica resnica, ki jo bomo bolj podrobno spoznali danes. Zdaj tudi po moji presoji je to zdaj pa neka samostojna pot, odločilna, ki jo pelješ tudi skupaj z ilustratorko Polonco Leban Grme, ki jo prav lepo pozdravljam tukaj med nami. Obraz v enem teh okencev. Čeprav jaz je ne vidim. Tako da bomo prišli tudi do ilustracij. Evo jo, ja. Ja. Knjiga je svojevrsten pogovor z onostranstvom, z vzporednimi časovnimi plastmi. Za začetek bi rada prebrala prav uvod, ki pravzaprav zgodbo ni direktno, neposredno povezan. Je pa neka tvoja izpoved, neka otvoritev, napovednik, kaj se bo naprej dogajalo. Torej, v bistvu za vse mame kar ganljiv uvod. Moj ljubljeni otrok, tvoje srce je zraslo v meni, tik ob mojem, kot bi bili najini srci prvo in zadnje na tem svetu. Ko sta se v trenutku tvojega rojstva oddaljili, se je med njima vzpostavila nit, ki ji ni videti, a povezuje najina svetova v ljubezni. Če sem bila nepazljiva, neprijazna, neskrbna mama, te prosim tukaj in zdaj, da mi oprostiš. Če sem bila neprisotna, nesrečna, neljubeča, te prosim, da to sprejmeš kot nekaj, kar naju je moralo preizkusiti in izučiti za pristno, samostojno življenje. Ko sem opazovala, kako odraščaš in radovedno kukaš v svet, sem videla sonce tvojega srca, ki je z žarki zaupljivo božalo svet, kot bi mu hotelo reči: pripravi mi varen objem, sprejmi me v svoje roke in usmeri na pravo pot, kajti vem, da je vse mogoče. Nagovor se še nadaljuje v 2 odstavkih, samo še zaključek. To je zgodba, gnezdo, ki naj bo tvoj dom, ko mene ne bo več. V njej je vse, kar sem, in vse, kar mi pomeni življenje. V njej si ti, kajti če ne bi bilo tebe, iz mene ne bi nikoli prišla zares živa beseda. Sprejmi moj dar. Ptica resnica. Ja. Kako je prišlo do tega uvoda? V bistvu se pogovarjamo z onostranstvom, pogovarjamo se v nekem prihodnjem času, ko nas več ne bo. Ja, mogoče res kakor istočasno z enim virom, iz katerega smo prišli in vsaj upam, no, da se v en tak vir tudi vračamo, ali je isti ali ni isti, ali je kontra temu, si ne predstavljam, ampak čutim nekako tako, da sta povezana, da sta morda zaokrožena. In jaz bi se tukaj navezala, recimo, da če ne bi bila mama, da iz mene nikoli ne bi prišla zares živa beseda, tudi v smislu morda tega otroškega joka, ne?
Iz mene lahko pride živa beseda, tako da napišem eno zgodbo, ki ima podlago v tem, da sem mama, ki temelji na nekih novih občutkih. Oziroma je lahko mišljeno res tudi tako, da je ta beseda tudi otrokova beseda, otrokov jok, pač oboje, kakor za koga. Jaz bi tukaj se nekako zavzela za oboje. In zagotovo je to podlaga tudi mojemu ustvarjanju, da je močnejše, bolj živo, bolj pogumno, prav zato, ker sem mama. In ta knjiga na nek način vsebuje res neka življenjska sporočila, za katera bi želela, da jih moj otrok osvoji. Vem, da mu pri tem ne morem, zlasti mojemu osebno, ki je že res odrasel v tem trenutku, je samostojen odrasel moški, ampak tudi na splošno kot pisateljica bi želela, da bi mlajši dobili ta sporočila, da bi te osnovne življenjske lekcije, ki prej ali slej doletijo verjetno res sleherno živo bitje, če se malo potopimo v to, da je zgodba v ptičjem svetu, v živalskem svetu. In bi želela, da ta knjiga zaobjame take neke temeljne resnice, ki jih jaz šele odkrivam, da ne bo pomote. Ne pametujem s to knjigo, ampak tudi jaz, ko jo berem, se še zmeraj ob njej učim. No, zgodba pripoveduje o izgubi, zelo tragični izgubi, mati izgubi otroka. Ta vez med onostranstvom in to stranstvom je največkrat zelo boleča. Ne znamo nekako vzpostaviti nekega pravega zdravilnega odnosa. Zanimivo pri tej knjigi je, da so te poklicali iz Združenja Hospic. Ja. Z nami je skriti gost oziroma gost presenečenja Edin Durakovič iz Hospica. Prosim, da vključi kamero. Aha. Evo, pozdravljen. Lep pozdrav. No, Se slišimo, ne? ja, Ja, lep vi pozdrav. ste nekako naleteli na to knjigo in poklicali Aljo in vključili Aljo tudi kot ambasadorko Hospica. Kaj je v tej knjigi? Kaj je tisto, kar je zdravilno, kar lahko pomaga vašim članom, klientom ali kako naj rečem, potrebnim pomoči? No, ja, najprej, medtem ko sem vas poslušal, tudi so mene spreletavale misli in literarnem ustvarjanju, o Alji, o Polonci in pač vseh ostalih, ki smo jih imeli priložnost tudi predstavljanju pač teme, s katero se Hospic kot prostor ukvarja, to je tema minljivosti, ne. Se da začutiti prav ta sporočilnost, ne, ki jo tukaj nagovarjamo tudi danes, no, oziroma ki jo nagovarjate s tem srečanjem. In pač to je to, da vsi, ki smo tukaj kot duše oblečene v telo, bijemo v njem uživati, ne. Ampak zato potrebujemo korakati proti sebi, potrebujemo izkušnje, potrebujemo druge, predvsem pa, da lahko smo sami s sabo najprej v redu. In če se navežem mogoče na tudi samo vlogo, za katero smo res tudi v Slovenskem društvu Hospic hvaležni, da je Alja sprejela. In sicer, da je pač naša ambasadorka na Goriškem, na Primorskem, skratka, ja, to je bilo en tak splet okoliščin, ki to niso, ne, kot potem ugotovi človek. Naključij pač ni, vse je nekako skrito ali pa odkrito, o čem kakorkoli lahko vidimo, zaznavamo, in mi smo se v temeljnem kontekstu uspeli srečati s predsednikom tudi našega odbora na Goriškem, Darkom Špiligojem, in seveda smo nekako začutili res tisto pravo vzdušje, da bi lahko v pač samem literarnem svetu Alje, ne, našli tudi prostor za pač hospiško povezovanje z tem, kar pač tudi sami počnemo v društvu, ne, ko podpiramo umirajoče, njihove svojce,
tudi v žalovanju, tako da smo se potem tudi organizirali v en tak hospic kafe, kot mu pravimo v društvu, in smo se lanskega, mislim, da konec septembra, ne? Smo se dobili vsi skupaj in organizirali pač tudi predstavitev knjige Ptica resnica, ki seveda krasno, pravzaprav zelo na en tak poseben način igriv, hkrati uspe nekako sporočati to, kar tudi odrasli skušamo na svoji poti spoznavati. Se pravi, da vse, kar je, vse, kar živi, biva, mineva, ampak hkrati v tem minevanju se tudi spreminja, tako tudi njihovi oziroma naši odnosi. In danes, ko sem vzel pač to knjigo na povabilo gospod Polone, sem rekel, ok, zdaj pa, če bom že kot skriti gost dogodka, dajmo se pač malo poigrati, in sem vzel knjigo Dalje, ki jo je namenila društvu, jo imam tukaj pred sabo in sem pač odprl in ok, tam, kjer odprem, tisti tekst je namenjen za ta trenutek in če dovolite, bi ga sam prebral, pa mogoče pol pokomentiram. Prave besede. Pozno popoldne se jim je spet pridružila žalujoča gospa globokih temnih oči. Kolibri jo je toplo pogledal in vprašal. Spoštovana gospa, ste morda danes pri volji, da bi mi pripovedovali o Žarku? Kakšen je bil kot otrok? Gospa Gnezda se je zdrznila. Bil je pravo sonce, sonce mojega življenja. Še danes je, če me lahko razumete, še kot odrasel je moje srce. In veselim se dne, ko ga bom lahko spet objela. Jezi pa me, ker se nič ne oglasi. Poročiti, kje je in kdaj se vrne. Povem vam, bil je navihan in radoveden otrok. Tu sta pač ta dva odstavka, ki sta se pojavila, in prva asociacija, ki je bila, je seveda, kako doživljamo, ko izgubljamo. V sami zgodbi je pač mama se nikoli ne vda, ima upanje vedno, da se bo otrok vrnil. In to seveda potem pridobi lahko, in tudi v nadaljevanju se to tudi zgodi, seveda tudi duhovno dimenzijo. In tudi v našem življenju, v resničnem življenju pač je tako, da mi uspemo tudi z tako močne spremembe, tako velike dogodke, kot je ampak ne zgubimo pa nikoli upanja, ne zgubimo v tem upanju tistega prostora za stik. In tudi, ko pokopljamo svoje bližnje z ritualom spomina, ki mu pravimo pogreb, se vseeno ves čas v srcih povezujemo z njimi. Je zelo pomembna in je pogosto v današnjem svetu spregledamo, zanemarjamo. Ne vsi, ne povsod, ampak je pa to tudi naš, kjer se seveda tudi v družini pogosto zgodi ob izgubi, da se ne pogovarjajo veliko, da je tudi žalovanje lahko, ki je individualen proces, za vsakega unikaten, res poseben, lahko velik problem za spregovoriti o vseh vidikih resnice, kot je izguba. Tako da vse to pač pride človeku na misel, ko se tudi skozi to knjigo med vrsticami od lista do lista premika in potuje. Tako da jaz recimo bi lahko rekel to, da sem hvaležen sploh Alji za, bi rekel, to priložnost, da tudi hospic pomaga prenašati, kot si sama rekla, to sporočilo in to učenje. In to se mi zdi zelo dragoceno, kar si rekla, da s knjigo nič ne želiš učiti druge in pametovati, ampak predvsem se odkrivati in raziskovati. In to pač pozdravljam in tudi jaz bi tukaj res s tem postavil piko na i in se obenem tudi zahvalil za povabilo.
Gospod Edin, nekaj vas prekinja. A imate mogoče kaj na povezavi, ki ne gre v redu? Vidim. Ja. Prekinjena je povezava. No, saj lahko zaključite misel toliko, saj ujamemo, malo pauze vmes, pa ujamemo potem misel. Kar poskuste, ja. Aha. Povezava se prekinja, težave so. Bo šlo? Zdaj ste zamrznili, tako da čakamo na premik. Jaz bi ta trenutek izkoristila, da bi rekla, da je obojestranska hvaležnost tudi z moje strani do hospica, da so prepoznali, opazili, morda celo več kot jaz sama. Evo, se slišimo, vidimo, zdaj vse v redu, ne? Slišimo, ja. Ja, ne vem, se opravičujem, pač tako je, ne? Ko se zgodi takale izpad, ne, tudi na naših izobraževanjih pogosto, ki jih izvajamo nadaljavo, pač enostavno se vključimo nazaj, ne? No, jaz bi se zdaj pa kar zahvalila za vaš prispevek, spet vas je malo zamrznilo. Če imate še čas, ostanite z nami, še kaj prisluhnite, če imate obveznosti, bomo tudi razumeli. Tako da najlepša hvala za to hitro vključitev, da smo lahko malo doživeli knjigo tudi z vaše plati. Hvala za povabilo. Torej, Alja, gremo naprej. Ti velikokrat pripoveduješ s pomočjo likov živali. Kaj misliš, ali je lažje o tako težkih temah pripovedovati z živalskimi liki? Zakaj se nisi poslužila navadnih ljudi? Ne vem, ali je lažje ali je lepše, ne vem, kako bi jaz temu rekla, ampak mislim, če tle zavzamem si sposodim malo moške logike, bi rekla, da je morda bolj enostavno. Da jaz živalski lik lahko vidim malček bolj enostaven, kakor človeški lik, ne? Človeški lik se mi zdi, da ima 1000 plasti več, čeprav tudi tukaj bi lahko rekla, da morda se motim. Ampak v mojem zaznavanju, recimo si jaz lahko bolj izčistim nek živalski lik, ga imam za manj obremenjenega in za bolj čistega, bolj jasnega, zato ker ga verjetno jaz poustvarim po nekih svojih merilih, da meni ustreza, da ustreza zgodbi. Medtem ko, če uporabim nek človeški lik, se mi zdi, da ima še več nijans, da me lahko prej zapelje nekam izven konteksta. In recimo v knjigi Tri sestre, za primer, ko sem pisala o moji noni in njenih 2 sestrah in sem jih imela v mislih, mi je že ta mavrica teh značajev, ne, od teh žensk, ki sem jih, ne vem, občudovala, imela rada, sem jih želela ujeti v pravljico, že ta mavrica mi je na nek način skoraj preprečevala oziroma oteževala uporabo besed, ker vsaka beseda se mi je zdela nekako revna za opis te osebe, ki sem jo poznala, ne. Tako da, zdaj, če si jaz vzamem en živalski lik, je zame rahlo bolj enostaven, bolj prazen, ne v smislu prazen po vsebini, ne prazen, ampak bolj čistno. Hkrati se pa naseli bogata simbolika. Mi smo v tvoji knjigi v ptičjem svetu in kot zdravilec nastopa kolibri Marvelus, ne vem, kako naglasiš. In sama si rekla, da je ta kolibri kar sam pri letu, nič se nisi kaj dosti ukvarjala. No, jaz sem tukaj pripravila eno slikico, tako da ga malo začutimo. Ne? Malo da vidimo, kakšna ptica to je. To je zelo, zelo poseben ptiček in potem seveda si me
tako nagovorila, da sem šla gledati simboliko in se še sama osupnila, ker si rekla pač, da nisi namenoma izbrala kolibrija zaradi njegove bogate sporočilnosti, ne, in piše, da je v bistvu najmanjša ptica na svetu, ampak je pojem lepote, miru, ljubezni, sreče, neizčrpne energije. In poglej, kaj piše, to verjetno še ti nisi uspela prebrati, ne? Da verjamejo, da ima neverjetno moč, da tudi v najstarejšem človeku prebudi zaspano tisto davno pozabljen občutek otroka, da pogleda na življenje z očmi polnimi optimizma in vedrine. A ni zanimivo, ne? In potem pa recimo to, da odpira srce ali pa da ga imenujejo zdravilca, tudi kot ptička. In seveda, ker ti vedno deluješ tako v nekem naključju, ne, stalno deluješ po nekih naključjih in poglej, kaj imam jaz obešeno pod mizo in sem se šele danes zavedla. To je dar prijateljice, ki mi je prinesla lesenega kolibrija. Vidiš, koliko simbolike in ja, neverjetno. Tako da, če grem zdaj nazaj na ilustracijo, ne, tako da smo maček začutili živega kolibrija, meni je pa zanimiv tudi ta ilustracija. Bi mogoče zdajle, preden boš ti nadaljevala, Polonco malo pozvala. A je tole kolibri v ozadju? Ja. A ima dva repka? Zakaj ima pa dva repka? Zato, ker nekatere vrste so prav posebne take vrste, da imajo ta dva repka in so res tako elegantni in smo se, oziroma Alja mi je nekako suflirala, ne, da naj uporabim tega, ker je res nekaj posebnega. Ima nekaj v sebi, ker je še dodatno obohati to sliko kolibrija. Zdaj, kolikor je kolibri tak mavričen, živahen ptiček, zanimivo je tudi, da leti v vse smeri, ne? On gre lahko nazaj, levo, desno. Ilustracije v bistvu pa imajo kar precej črne barve. Ne? Kako to, Polonca, če te smem kar tikati, si mi tako domača v tej družbi, kako si ti vstopila v to zgodbo? Ali ti je bila tako, bom rekla, odrešilna, navdihujoča ali prinesla s sabo tudi nekaj teže? Če mi bo uspelo, bom medtem, ko pripoveduješ, delila tudi eno izmed tvojih ilustracij. Poskusimo, jo vidimo. Ja, smo zagledali. Tako ne vidimo, da je kar precej, a lahko nam malo približaš to ilustracijo, malo razložiš, kaj vse se v njej dogaja. Ja, z veseljem. Jaz lahko rečem, da mi je ta knjiga bila po eni strani neki izziv, ker tako ponovadi imam jaz zelo pisane ilustracije in vedno polne barv in mi je ta knjiga je pa bila tako, je imela svojo težo, ne, kot sporočilnost, kot dojemanje res te smrti in pomena sočloveka in ljubljenega in vse, v bistvu, hkrati dosti takih močnih čustev je noter, ne. Tudi jaz sem jokala, takoj, ko sem prebrala, itak sem tak bolj čustven tip, ampak res sem začutila močno to bolečino, tudi kot mama, recimo, ne, te ptice, ne, žalostne in tudi v teh zgodbicah, kakor je tukaj v tej, to je v bistvu en primer, kako je ena ptica, v bistvu sta bile dve ptice in vsaka je imela nek drugačen pogled na svet in kako je pol ena ptica ji pol pomagala in v bistvu dala sebe, ne, to srce, ko tam je videti recimo v tej senci, je pustila svoje srce tej drugi ptici, ki je bila nekako ranjena in ni mogla sama obdelati nekih določenih stvari pri sebi. In toliko časa je vlagala to energijo, ljubezen, brezpogojno in to, dokler je pustila srce, do tistega trenutka, ko je res videla, da je pustila srce in zato je tudi tisto srce ostalo v tem, nekako prikazano v tej senci, da je ostalo, ne, na tleh, ne. In mogoče se je kasneje res ta ptica zavedala, kaj je storila ta
zavezniška ptica zanjo, ne, ampak je bilo pa že prepozno mogoče, ne, in tako res, mogoče tudi le dosti neke simbolike, ne, tudi v mojih slikah, ampak je tako precej razvidna ta teža teh čustev, ki ostajajo in ki odhajajo. Hkrati so pa sadne kupe, ne? Če ostanem pri ilustracijah, recimo na mojem ozadju, ne? Sadna kupa je pa tako neka, bom rekla, hrana, sladica moje mladosti, to je bilo popularno 20-30 let nazaj, 40 mogoče, ne, ko ni bilo še toliko sladic na razpolago, sadna kupa je bila vrhunec nekega slaščičarskega doživetja. Polonca, kako je pa s temi sadnimi kupami? Tukaj pa je bilo nekaj veselja, ne? Ja, to je bilo v bistvu edina stvar, ki mi jo nekako Alja suflirala in je rekla, sadna kupa mora biti noter. Ker to je dejansko tista sestavina, ki bo razbremenila vso to bolečino in vso to, bi rekel, težko zgodbo. Tako da mora biti nekaj, kar bo vzbudilo neko veselje, navdušenje in življenje, bo dalo življenje tej zgodbi, ne? Ki bo tudi ta sadna kupa bo peljala naprej zgodbo, da ostaja še naprej. Življenje ostaja in ga je treba negovati. Tako sadna kupa je bila zanimiva. Hkrati se v sadni kupi pojavlja sadež, ki spremlja Aljo vse povsod, ne? Kaj je to za en sadež? Nam lahko malo razložiš? Margarana, kje si dobila to ime? Ne najdem nobene povezave. Je. Tudi še Janez Svetokriški je uporabljal ta izraz in sicer mislim, da je imel en zapis, da je Bogu povšeči ali da je Boga razveselila košarica margaran. In margarana po moje izhaja iz melagrano, ne, iz italijanske besede za granatno jabolko. Je tudi, recimo, če bi pogooglala, bi še na parih mestih našla, recimo, granatno jabolko in v oklepaju izraz margarana, čeprav je res, zdaj bom rekla, zastarel in se ne uporablja v tem trenutku, ampak ko sem bila jaz otrok, sta nona in nono zmeri govorila margarana, ste nabrali margarane, smo ubrali margarano, oziroma pri nas še bolj margarano, ne, z našim G-jem. In ne vem, že takrat se mi je zdel tak nenavaden sadež, ko nisi vedel, kaj bi z njim, ali je kaj za pojesti, ali nič za pojesti, ne. Istočasno me je pa še bolj kot sadež morda fascinirala barva cvetov, ko je granatno jabolko cvetelo. To je res prav magična barva in potem sem tudi raziskala, da ima ta barva eno posebno poimenovanje, ne vem, če se bom izrazila prav, mislim, da se reče balaustine. In prav ta niansa, rdeče rožnate, koralne, se težko opredeli, izgleda, da je res edinstvena za cvet granatnega jabolka. In jaz potem, ko sem, tako kot si rekla, 2016 odprla z nekim svojim nenavadnim pogumom ta zavod in sem rekla, bo kar bo, sem iskala poimenovanje zanj, jasno, tako pač taka kot sem, res nisem želela najti ene suhoparne besede, kakšnega takega suhoparnega izraza. Sem iskala neko posebno besedo, ki bi tudi simbolično pomenila, da bo ta zavod deloval, imel polno enih drobnih stvari, ker jaz si ne znam točno začrtati programa, nisem človek nekih strašnih vizij, nekih vzorčkov, nekih struktur. Potem se odločila, da spletem nekaj, kar bo sestavljeno iz tega, kar sem jaz, kar jaz znam, kar je meni všeč. Tako
Tako da tukaj v tem zavodu se najde marsikaj, skratka, od kakšne kamišibaj predstave, do kakšnega kosa nakita, da sem tudi eno knjigo sem sama zilustrirala, čeprav polonca, oprosti, je kar je. Tako, no, to je ta Margarana. Jaz sem si želela, da bi jo spremljal, da bi jo na nek način zaznamoval, objel, če smo pri objemanju, nek logotip, ki ni vsakdani in ta želja se mi je tudi uresničila, ti to veš, da sem potrkala na vaša vrata in da je Peter Abram izdelal nekaj, kar je več kot samo znak, definitivno. Tudi po njegovi razlagi, po petkotniku, po teh semenih, zrnih, ki so, zdaj eni rečejo semena, eni zrna, no, ne vem prav točno, kaj bi bilo bolj prav, morda celo, da so zrna. Je to simbol, ki prinaša neke vrste obilje, neke vrste blagoslov, neke vrste raznolikost življenja in hkrati v skupnosti. Ni nič to nekaj raztreseno sem in tja, je lepo celovito, celostno za vse. Ja, zelo posrečeno vpletaš semena granatnega jabolka. Pozorna sem bila pa tudi na barvo granatnega jabolka na licih, ki se pokaže na mami, ko počasi zaceli rane svoje izgube. Tako da ta tvoja Margarana ni samo na nek likovni način, se vpleta notri tudi na en svojstven duhovni način. Tako si mi rekla v pogovoru, da marsikaj, kar je izrekel zdravilec Kolibri, da nekako ni prišlo iz tebe, da si bila bolj medij, kot pa da si si izmišljevala na silo. A imaš mogoče pripravljen kakšen odlomek, več si mi jih naštela, kjer te je ta beseda ob kasnejšem branju še posebej presenetila? Da si se zalotila, da to pravzaprav ni zraslo na tvojem zelniku. Ja, jaz nisem nikoli bila en avtor ali pa človek, ki bi nekako pripovedoval, da mu stvari prihajajo od ne vem kje in da jih sliši in vidi. In to mi je bilo kar tuje, moram reči. Ampak s tem procesom pisanja in ko res morda tudi poezije ali pa nekih takih poglobljenih besedil, moram reči, da sem pa tudi jaz začutila, da predvsem pri pisanju dialogov, ko ustvariš neke like in ko ti liki zaživijo in jim ti daš prostor in daš čas, se ob njih res čisto pomanjšaš, da nisi ti pomemben, potem se ti liki med sabo res začnejo pogovarjati. Dialog steče in jaz sem samo zraven in ga zapisujem, k sreči zaradi službe tipkam hitro in to leti, tako da ne porabim časa za zapisovanje. Se mi zdi, da je res kar en tak direkten prehod preko prstov, ta zapis, ki se poraja in potem, ko berem, rečem, ja, kaj ste mislili? Celo se sprašujem potem za nazaj, ko berem, kaj pravzaprav je ta lik odgovoril drugemu liku, kaj pravi Kolibri, se vprašam, zakaj je to sploh izgovoril, kaj ste mislili, kaj ste jim sporočali. Tako da jaz res to knjigo in tudi kakšne druge moje knjige, vsakokrat, ko prebiram, dobim noter en moment, ki mi je do tistega trenutka nepoznan. In jaz bi celo rekla, da si zmeraj želim in da vztrajam, da se mi izpiše nekaj prav res meni osebno povsem nepričakovanega, zato ker v tistem trenutku šele vem, da se je zgodila neka čarovnija pri vsem zapisovanju, pri tekstu, ki nastaja. Jaz si prav želim in stremim za tem, da pride do tega momenta, ko se izpiše nekaj, kar je v tistem trenutku meni, kaj pa je to, odkje je to, in mi pomeni, da sem potem jaz nekako šla ali dovolj globoko, ali da sem se dovolj odprla, skratka, tle bi lahko več pojmovanj po moje tega
procesa imeli. Potem, ko se to zgodi in bi lahko recimo tudi v drugih pravljicah dobila povsod vsaj en stavek. Lahko je tako hecen stavek, čisto preprost, tudi banalen morda, ki pa meni osebno je tisti zvonček, tisti alarm, ki mi pove, aha, tukaj se je zgodila čarovnija. Recimo, sem imela pred kratkim eno pravljico iz tega mojega projekta Pravljice po miri, v kateri se mi je na tak način izpisal stavek hvala ti, ker si verjel vame, tudi ko sem bil navadna nogavica. Zdaj tukaj v tem kontekstu vem, da pač ta stavek govori, ampak hočem povedati, da gre za take stavke, ki niso lahko nič posebnega, ne zvenijo filozofsko, ker Sokrat ali pa ne vem. So čisto navadni stavki, ki pa v kontekstu, recimo v tej pravljici, bi ta stavek pomenil za starša, da se mu otrok na nek način potem kasneje zahvali. Hvala, ker si verjel vame, tudi ko sem bil čisto blesal, čisto brez enih perspektiv, brez ene vsebine. Tako da, ko prije do tega momenta in tudi v tej ptici resnici se je to zgodilo, verjetno si mislila, da lahko povem, kateri stavek. Ja, prosimo, da prebereš, ja. Kateri stavek se je meni zgodil. Dobro, se možda ni bil en sam, ampak jaz vem, da zame je definitivno ta najbolj pomemben. Nekaj je gotovo. Večkrat, kot te mora obiskati ista resnica, bolj zahtevna, in vse manj zdravilna je. Tudi mene je obiskala ta ptica, zasedla je moje prsi, napolnila pljučni krili. Njeni so vdih, izdih, svoboden let. Ta stavek je pač ta knjiga dala meni, to sporočilo. Poleg še kakšnih takih drobnih, recimo, jaz vem, da jih je vsaj, ne vem, bom rekla 10-15 takih, ki so zame prišli res od nekje drugje, oziroma so jih prinesli ti liki, ker enkrat vem, da sva se s Ferjem Lainščkom pogovarjala prav o življenju likov, ki jih avtor ustvari. O njihovih svetovih, o njihovih dimenzijah, o njihovih zgodbah, o njihovi resničnosti. In ne spomnim se točno, ker je že kar nekaj let nazaj, ampak je bilo prav v tem smislu, da ti liki, ki si jih avtor zamisli in ki jih ustvari, oziroma morda celo poustvari, ali pa so že nekje in jih prikliče, ker spomnila sem se, da tudi Elizabeth Gilbert, pisateljica, pripoveduje o tem, da je že dokazano večkrat, parkrat, da je imel en avtor neko idejo o eni vsebini, točno določeni, in da če je ni izpisal in takrat napisal, ujel tistega momenta, da se je zgodilo, da je čez par let prebral to stvar v delu nekega drugega pisatelja. In to ne bi bilo, jaz ne vem, ker se na to ne toliko razumem, ampak to ne bi veljalo tudi za te, recimo, ne vem, matematične formule, skratka, tako da, ja, malo smo zašli ali pa ne? Ne, nismo zašli, ker v bistvu tvoja zgodba je prišla iz Madžarske. Ja. Torej, pisateljica po imenu Renée Erdos je napisala, je napisala knjigo Indijski gost, ki si jo ti prebrala v nekem svojem zelo posebnem obdobju, in na misel mi je prišlo, da zgodbe, to sem že večkrat naletela, izbirajo svoje medije in lepo potujejo po času iz pradavnine v prihodnost. In očitno te je ta zgodba izbrala, se lepo osvežila, okopala v tvojem besedišču in gre zdaj lepo potuje naprej, ker tisti indijski gost ni ponatisnen, zelo težko je to knjigo dobiti. V nobeni slovenski knjižnici jo nimajo, niti jo niso nikoli imeli. Skratka, ena knjiga, ki je za trenutek zablisknila v jeziku, ki je nam razumljiv, in spet potonila. Kako razumeš to? Ali to drži, ali to izkušaš?
Ja, jaz imam to izkušnjo v tem primeru in sicer jaz sem bila na enih takih počitnicah, posebnih bom rekla, kjer sem bila res sama s sabo v svojem miru in v skrbi za svoje telo. In jaz sem tam brskala po eni knjižni polici, no in v roke mi je prišla, ja, jaz še moram povedati, da me navdušuje ta vzhodni svet in če vidim, da piše kje kaj indijskega, mi bo dosti prej prišlo v roke, kakor, ne vem, ameriškega morda. In jaz dobim na knjižni polici knjigo z naslovom Indijski gost. Moram reči, da samo vidik me ni pritegnil, ker jaz in Polonca imava vse take neke divje, močne ilustracije, tako da ovitek knjige me ni pritegnila me je beseda indijski, ne. In odprem to knjigo in vidim, da je izvirnik bil, da je izšel leta 1929 na Madžarskem in da je to delo ene madžarske, zelo znane, kontroverzne pisateljice, tako kot si rekla, Rene Erdoš, ki je bila res v samem vrhu madžarskih ustvarjalcev, seveda kot ženski v tistem njenem obdobju ustvarjanja, zdaj bo kmalu 70 let od njene smrti, da nekako v tistem času njej zagotovo ni bilo lahko v življenju. In potem sem začela to knjigo brati in tudi v tisti knjigi je bil na nek način nagovor mame s svojima hčerama, tako da tam sem se poistovetila in potem sem jaz to knjigo brala naprej in jaz sem v tej knjigi našla res ta temeljne univerzalne resnice, ki mislim, da v tem obdobju 100 let niso prav nič drugačne od takrat, so pa verjetno oblečene drugače, ne? Nosijo drugačna oblačila, so zgubile klobuke po vsej verjetnosti in videla sem, da je knjigo Indijski gost izdal oziroma kot urednik je bil takrat Adrian Kezele. No, in že on je zapisal, da je tista knjiga prišla ob pravem času, takrat seveda. Zdaj ne spomnim se, ali je bilo, ne spomnim se, kdaj je bila ta hrvaška izdaja, ampak je že res toliko časa, da po moje so že tudi tam skoraj malo pozabili na to knjigo. No, potem sem jaz, moram reči, brala naprej, prav zaradi tega, ker me je pritegnil tisti meščanski fin jezik, v katerem je bila napisana, čeprav sem brala v hrvaščini. Prevajalka, meni se zdi, da je naredila eno tako res odlično delo, brezhibno, čeprav jaz izvirnika pač ne bi niti mogla brati, ne, ampak mislim, da je bilo tako prav v dialogih prepoznavati to kulturo, to civilizacijo, to na nek način oddaljenost in hkrati bolečo povezanost med liki, ne. Brala sem, prebrala do 3/4 in potem sem jaz v tistih krajših počitnicah in tudi ob prihodu domov začela razmišljati. Ne vem, če bi lahko rekla o remakeu, kakor se zdaj izražamo, ampak o tem, da bi preselila tista pomembna sporočila v en sodobnejši jezik, v neko drugo okolje, v nek drug čas, se pravi tukaj in zdaj. Zakaj sem zbrala Ptičjo družino, jaz pojma nimam in si me že vprašala, kaj imam jaz s to perjadjo, tudi pojma nimam. Skratka, meni so kokoši grozno všeč, ptiči tudi, najdeš en kup tudi v pravljici od spodaj navzgor, ne, imamo tudi purančico. Pojma nimam, meni so simpatični. Tako da, in če se vrnemo k Kolibriju, jaz tudi pojma nisem imela, od kje se je vzel ta kolibri kot lik zdravilca. Moram povedati, da v izvirniku je nastopal lik, ki se je imenoval Dan Vantari.
To je bil tam seveda človek. Tukaj je doktor Kolibri Marvelus, ptiček. In potem sem raziskovala, da je Dan Vantari dejansko božanstvo v ajurvedi, iz katerega ne bi se potem razvila. Tle si skoraj ne upam nič razlagati, ker nisem doma na tem področju, čeprav obožujem ajurvedo, ampak teh stvari ne vem. Tako da to sem samo ošinila in videla, da je ta povezava z enim takim celjenjem, izceljevanjem, izceliteljstvom, kako se reče. Tako da sem v napovedniku na Radiu Robin tudi rekla, da so v tej knjigi, tudi Ptica resnica, tako lepo med sabo pozdravljajo. Tolikokrat si rečejo pozdravljen, ne? Tako da se mi zdi tudi, da je ta knjiga in ta naša predstavitev tukaj in zdaj pravi čas, tudi zaradi tega, da se med sabo pozdravljamo. Ja, kadar smo v bolečini, v neznosnem trpljenju, kadar se znajdemo v nemogočih okoliščinah, je težko videti vnaprej, kdaj bo pravi čas. Ti imaš 3 čase navedene v zgodbi. Kdaj bo pravi čas, da se bodo stvari spremenile na bolje, kdaj je skrajni čas in kdaj je najboljši čas. Si to zavestno, te 3 čase predelila ali so se spet izpisali sami? Jaz sem več ali manj skozi nezavestna, Polona. Ne, sploh ne, ni bilo. To se je izpisalo pravi čas. Jaz si tudi zase, glej, in za vse, ki so tukaj zdaj z nami, želim, da bi bil vsak čas pravi čas. In definitivno je vsak čas pravi čas, samo moramo vedeti zakaj, ne? Zakaj? Jaz mislim, da je najboljši čas za vsako stvar tukaj in zdaj, da jo naredimo, če si želimo in če nameravamo. Se mi zdi, da tudi jaz pri mojih letih zdaj počasi opažam, da prav nekih dobrih in odličnih in najboljših časov bo zmeraj manj in da če kaj mislim, je prav, če naredim čim prej, ne? Odločno in pač malo bolj hitro, kakor morda do zdaj, ne? Ampak v resnici, kljub takemu razmišljanju, ohranjam tisto zavedanje, ki ga počasi tudi, kaj vem, počasi potrjujem pri sebi in ga Kolibri razlaga, da mora biti pravi čas in je treba včasih znati počakati, znati potrpeti in upati. In jaz sem prav na tisti predstavitvi, sem se zdaj spomnila od hospica na Lungu, rekla, da v tistem medčasju ali pa brezčasju ali pa vsečasju, v katerem trpimo in morda nimamo neke opcije, da bi karkoli naredili, spremenili moči, znanja, poguma, da je pa tako pomembno, da imamo ob sebi nekoga, ki z nami verjame, ki za nas morda tisti moment verjame v tisti pravi čas, v tisti pravi trenutek, da bo prišel, da bo definitivno prišel, ali tako ali drugače. Zdaj smo se tudi verjetno že malo naučili, da pojem zdravja ali pa celovitosti, da je treba dojemati drugače, kot smo bili vajeni, recimo, da ni samo odsotnost določenega počutja, določenih simptomov, ampak da je to čisto nekaj drugače s tem celjenjem in s tem počutjem. Tako da, ja, toliko časa. Ja. Lahko bi rekli, da tvoja knjiga prihaja v pravem času, ki se je tako neverjetno, absurdno obrnil, da nihče ni mogel pred 1-2 letoma napovedati, kako bo. Veliko se je povečalo stisk, osamljenosti, težkih situacij. Tudi tvoja knjiga se rodila v začetku tega časa in je nekje obnemela, ker je se tudi življenje kulturno, literarno ustavilo. Tako da bi na tej točki rada povabila vse, ki poslušate, ki boste poslušali, da primete knjigo v roki. Na voljo je in v knjigarni v Novi Gorici, na voljo je v knjižnici, lahko pišete ali vam jo bo z veseljem
ali prodala, ali posodila. Lepo darilo je, zelo lepo za tiste, ki so se znašli morda ob neki izgubi in potrebujejo nekaj opore. Tako da pred knjigo se v bistvu življenje šele začenja, ni še polno zaživela. Zdaj se tudi naš pogovor približuje koncu, morda še kakšna zaključna misel, kakšno minuto dajmo, če se kdo oglasi iz tistih, ki so z nami, tudi Polonca je povabljena, da še kakšno misel izreče ob tej priliki. Ja, jaz bi samo povedala, da zelo rada sodelujem z Aljo, ker jaz, ko preberem njene besede, jaz vidim že vse, ne? Tako da ni treba ne vem koliko se matrati s tem in iskati nek navdih, ker je v bistvu že notri v besedah vse narisano, ne? Tako da res hvala, Alja, da mi daš to možnost. Ne, jaz sem rekla, jaz sem Poloni napisala, da če sem jaz pri Margarani Luna, da si Polonca sonce. Jaz brez te pozitivnosti in te moči, ki jo ima Polonca, tudi kaj reče, ma bomo že, ali pa si jaz rečem, kako bi to, ne vem, meni se zdi, da ni stvari, s katero se Polonca ne bi soočila in nekako povlekla ven res tisto sončno plat, ne. Jaz imam malo te teme in malo te malo srebrnih odtenkov. Medtem, ko se mi zdi, da Polonca je pa res prav, če bi jo lahko opredelila, bi rekla, da je rumena. Najlepša hvala za vajine misli, jaz kar predajam besedo Goriški knjižnici. Takole, hvala lepa. Bomo počakali še kakšno minutko, če bi morda se še kdo kaj opogumil, kaj dodal, kaj zapisal mogoče. Če pogledamo tele v sporočilih, imamo še en pozdrav od gospe Letke, ki pozdravlja in pravi, da je spremljala dogodek in tudi gospod Edin Durakovič se je vsem lepo zahvalil. Tako da zaenkrat to je to v sporočilih, dajte biti pogumni, še kaj zapisati, kaj vprašati. Drugače pa Aljo tudi v knjižnici lepo poznamo, ne, in smo navajeni njene toplote, miline, prijaznosti in tudi vsega, kar ona napiše, ustvarja in smo vedno veseli in počaščeni, ko nas obišče in tudi danes je tako, tako da hvala lepa. Enako Tina, zmeraj je lepo sodelovati. Ja, res, prav res. Je Bi pa še tudi kdo? tako, Aha. nekaj se je še oglasilo. Takole, imamo sporočilo od družine Lazar Pintar iz Argentine, se lepo zahvaljujejo in lepo pozdravljajo. Tako. Tudi mi. Če še pripomnim, tako Goriško založništvo, mnogi omagajo za svojimi projekti, Alja, tebi pa kaže, da da se vedno bolj krepiš kljub vsem oviram naproti, tako da ti želimo, da vztrajaš naprej. Smo imeli celo eno zunanjo izdajo, pomislim. Exit. Ne? Ja. Taki zahtevni projekti, posebni projekti, ki jih založništvo zelo potrebuje, ker je vedno več preračunavanja, ali se bodo izdaje izšle ali ne. Ja, žal. Ampak nič. Mi, ki imamo radi knjigo, jaz mislim, da se ne znamo drugače. Na nek način vrcamo. Bi želel še kdo morda kaj dodati? Okej, če nihče več nima vprašanj in ne bi želel kaj dodati, se gospe Furlan in gospe Abran lepo in iskreno zahvaljujemo, da sta bili danes z nami. Vsem skupaj pa želim lep večer še naprej in srečno. Se vidimo prihodnjič, vsem lep pozdrav. Hvala. Nasvidenje.